sem najpovsod te v svetu spremlja. Saj v prsih bije slovensko ti v srce. Naše zlate mame spet spletajo na venč, ko se noči. So z rožami v svoz okrasile, očka konja spet napregel bo. Nam gode zgode svoje lepe više, na vizito gremo v Bistrco. Vizita je spet pri nas, fantovski najlepši čas. Danes si postal vojak, za dekleta vsa junak. Vizita je spet pri nas, vsak zavriska naj na glas. Kdor pa bo za liter dal, z nami bo ostal. Pozdrav v imenu občine Ilirska Bistrica. Lep pozdrav vsem vojaškim obveznikom šlahtnega letnika 2001 in vašim lepim spremljevalkam tukaj. Danes boste spoznali svoje pravice in dolžnosti vojaških obveznika in upam, da se boste tudi na klic domovine prihodnosti ozvali. Imejte lep dan danes, bodimo danes srečni. Lepo je biti Slovenec, lepo je biti tu doma, najlepši.
duše naše so pismi, po njih na svet pozna. Lepo je biti Slovenec, lepo je biti tu doma. Najlepše naše so pismi, po njih na svet pozna. Zdaj, recimo, že kar odgovarjate, če kakšno prijamo. Ampak ena pripomnica pa je, ne? Če zdaj kakšno neumnost naredite, že bolj odgovarjate, ker boste počas polnolete. To je pa res. Torej, imaš še zmer ta pomen dozorelosti, dozorevanja tole. Ja, ja. Boste naredili, da ste delali sami, ali? Včeraj smo ga naredili v enem dnevi. To je treba povedati. Kaj pa je? Hey!